Dobar dan, redovni vrtičkarji. Evo, tole so pa dobre vile. Tole so pa dobre vile. Mi dva sva dobila po nesreči ali pa po sreč, sam Bog ve, 4 vozove gnoja, pa sem imela samo ene vile in sva rabila še ene vile. In Vinči ne imel vile, ne šel za mene po dobre vile, k sosedu, po Čevarjem, v Ivanu, da sva lahko dobro gnoj skidela. No, to so dobre vile. Moš še ti kaj zapovedati. Se ti so tudi dobre vile, ampak ni so tudi dobre vile. Ker imajo manj roglo. Manj roglo, ne. Ja. In smo nakvifcali včeraj, koliko? 2 tone gnojna, gnoja. Ja, 2 tone, no, vrhunskega gnoja. In zdaj ga bova rekla, hvala lepa tem dobrim vilam, ljubčka. Niso se zlomili, zdaj bom nesel nazaj. To je sosedska pomoč in to ne mora tam davčati! Tomči, ljubčka, ljubčka, Tomči, ljubčka. Jo, no, tudi to. Tudi moje vile so dobre, ja. Čeprav niso tukaj dobre, ampak so vse.